Profesor dr. Sašo Jerše, veliko je bilo že povedanega v tem uvodniku, znanost in pa tehnologija, kako humanistika gleda na ti dve seveda zelo, zelo pomembni stvari v naših življenjih, pa bi samo vzel enih par sekund za tale uvod in takole sem zapisal. Znanost in tehnologija sta bistveni za naše vsakdanje življenje in svet okoli nas. Omogočata nam, da premikamo meje možnega, da lahko rešujemo zapletene probleme, ustvarimo nove priložnosti, izboljšamo kakovost življenja ljudi praktično povsod. Znanost in tehnologija sta bistveni sestavini sodobne družbe. Omogočili so nam neverjetne dosežke, reševanje zapletenih problemov, hkrati pa so nam postavili nove izzive in tudi predvsem etnična razmišljanja. Razumevanja, kaj pomenita znanost in tehnologija ter njun vpliv na različna področja, je ključnega pomena za krmarjenje po vedno bolj kompleksnem svetu, v katerem živimo danes. Ja, ta pogled na znanost in tehnologijo, seveda številni projekti potekajo. Kako vi gledate, kako pomembni sta ti dve panogi? Najprej hvala za povabilo in dobro jutro vam in vašim gledalcem. Torej, sam bi takole rekel, znanost je naše zadnje upanje. Ne, živimo v, naš planet je soočen z velikanskimi krizami, morda krizami, ki jih doslej še ni doživel. Živimo gotovo v eni historično izrazito unikatni situaciji in v reševanju teh kriz, če se bomo kdaj torej, zmogli, da bi te krize prebrodili in ustvarili neke boljše pogoje življenja na našem planetu, potem je znanost, kot rečeno, naše zadnje upanje. Unikatnost tega našega trenutka je pa v tem, da se nam je v zadnjih desetletjih, v datem desetletju, poleg temeljnih koordinat, ki so doslej, ki so zamejevale naše bivanje ali pa človekovo bivanje, koordinat, ki jih predstavlja človek, narava in pa človekova oblast, pridružila še umetna inteligenca. Ja, gre za ta evropski projekt Evropske noči raziskovalcev. Slovenija je bila izbrana, oziroma Univerza v Ljubljani in pa Univerza v Mariboru sta bili izbrani. Med 134 prijavljenimi dobili sta univerzi dobrih 15 milijonov evrov subvencij, to treba omeniti, pohvaliti. Projekt bo trajal 20 mesecev. Ampak konkretno, vi ste dejavni na projektu Humanistika, to si ti, in pa z naslovom Človek, umetna inteligenca. Greva kar skočiti notri v to sfero, ki je vedno bolj polna vprašanj, ki seveda ponuja marsikatere odgovore, rešitve. Kako naj bi to po vašem mnenju seveda zdaj krmarilo ljudi v tem novem obdobju? Seveda to križanje zdrave pameti nekoč znanstvenikov, raziskovalcev in pa umetne inteligence, ki se močno upleta v našo družbo. Res je, prav zaradi pomembnosti te velike teme umetna inteligenca smo se na Univerzi v Ljubljani odločili, da bomo to novo edicijo Evropske noči raziskovalcev, mi ta projekt vodimo sicer že od leta 2009. Prejšnja edicija je bila namenjena odnosu človeka in živali, no tako se nam je zdelo logično, da zdaj pa se posvetimo odnosu človeka in umetne inteligence. Torej, kje je point ali pa kaj je pomembno, kaj je najpomembnejše? Odgovorna raba umetne inteligence. Veste, umetna inteligenca je orodje in tako kot z drugimi orodji je tudi z njo. S kladivom se lahko udariš po prstih, lahko pa z njim dobro zabiješ žebov. In enako je tudi z umetno inteligenco. Meni moji kolegi sprašujejo, kako naj pa zdaj naredim izpite ali pa dam teste študentom, da ne bojo mogli rabati umetne inteligence. Se rekel je, ne, ti moraš narediti tako, jer izpit, da bo lahko rabo umetno inteligenco, ampak jo mora rabiti odgovorno. Zato gre. In v tem projektu bomo poskušali pokazati vse možnosti odgovorne, pa tudi nevarnosti neodgovorne rabe umetne inteligence. Kako se vi, profesori, zavedate tega pritiska dejansko, ki prihaja? Gotovo je pritiska, ti tehnologija in seveda podjetja pritiska, da bi se tega uporabljalo čim več. Tudi na predavanjih vidimo, v zdravstvu je že prisotno, v avtomobilski industriji. Praktično povsod je že prisotna. Kako pa
bo to vplivalo, zdaj, da vi opazujete vedenje, obnašanje, reakcije učencev, dijakov, ljudi na sploh, ta humanistični vidik me zanima. Ja, tako kot z vsemi drugimi stvarmi, med navdušenjem, med strahom in pogumom. Med prestrašenostjo in odklanjanjem in nekim brezmejnim navdušenjem, ne, in skokom na glavo. Jaz mislim, da je treba ohraniti zdravo pamet, kot ste na začetku rekli, predvsem pa se zavedati vseh nevarnosti in pa seveda vseh priložnosti. In mislim, da se nam, da ob odgovorni, etični rabi, empatični rabi tega orodja, se nam odpirajo neki horizonti, ki jih še nismo dosegli. In ki so, jaz mislim, sijajni. Se vam zdi pomembno, kaj ti prebral sem po številnih medijih, kaj ti vedno več se govori in piše o tem, ne, da ste znanstveniki vseh ved najprej poklicani, da se odzovete na to dogajanje, da skušate pojasniti, kaj se pravzaprav dogaja z uporabo te umetne inteligence, kam to lahko vodi, kakšne bodo lahko posledice, kakšne so že posledice. Tako da tukaj je vredno seveda dati temu več priložnosti, ne samo temu, kaj dejansko omogoča nek pametni telefon. Seveda, jaz mislim, da znanost mora biti družbeno odgovorna. Znanost ni tukaj zaradi same sebe, znanost je v službi človeka. In mora odgovarjati na ključna vprašanja človekovega bivanja. In to tudi počne. No, veseli nas gotovo, ne, da so ti projekti že aktivni, da se tukaj že veliko dogaja. Že laufa in lepo povabljeni na glavni dogodek. Vedno te Evropske noči raziskovalcev je zadnji petek v septembru in lepo povabljeni vi, vaši gledalci, na ta dogodek bo sijajno, tako kot je bilo v preteklih letih. Še za konec se dotaknemo malce fake news, lažnih novic. Na vašem fakultetu obstajajo tudi študente, ki so zdaj že tudi predavatelji, ki se je zelo intenzivno, tudi doktorate pišejo na temo fake news, lažnih novic. Boste nam pomagali pridobiti doktorja fake newsa, da nam razloži, kaj se dogaja anti-fake news. Svetu, v tej sferi. Doktorja anti-fake news. Tako, anti-fake news. Z veseljem bo prišel, verjamem, da. Ali pa tudi drugi, kot rečeno, zlasti humanistika mora dogajanju v svetu posvečati posebno pozornost. Kaj je humanistika? Humanistika je znanost o človekovem bivanju, o priložnostih, nevarnostih, pasteh, veseljih in pogubi. Tako da bomo poskrbeli za ta naš planet. Jaz bom pomagal, kolikor bom le lahko. Hvala za gostovanje. Hvala za povabilo. Hitro je zletelo teh par minut. Priložnosti bomo dobili še kdaj drugič z veseljem. Tako da ja, hvala za obisk.